Petra, ti si drugače doma iz Hrastnika, ne? To je še naprej od unga mesta, ki ga ne bom omenil. En mest naprej. Se pravi, do tam pa še obstaja neki. Ja, še neki, ja. Do tam pa svet odpre. Lepo. Še za na konc te moram vprašati, na koga bi stavil, če bi mogel stavil? Danes greva midva z Deželakom tudi do Trstenjakova in se bova pomerila v judu. Jaz proti Deželakov. Aha, ok, sem mislil, da bi ga proti njej. Da bo zmagal. Ne, midva proti njej, ne. To bi oba zgubila, po mojem. Ja. Pa ne, se čisto redi. Ja. A, za midva? Uf. Na koga bi stavil? Pustimo se presenetiti. Ne upaš staviti? Ne. Jaz sem kol nastavom. To! Pravo. Pravi ja, športnik. Viš, to je čisto v skladu s tem, kar je prišlo po raziskavi, ker moramo to še povedati, ne? A, pozabil sem ga vprašati. Test, koliko si v resnici star? Jaz sem v resnici 24, 10 let mlajši, Jana tudi 24, Deželak je 21, pa je star 42. Ja, ti si tudi rešil test. Koliko si star? Jaz sem star 32, 14 dni 33. O. Si po resnici, pisem, koliko si pa star? Po testu 32. Res mu je prišlo, jaz sem pogledal. Zafrkavaš. Ja. Čisti realist, odgovoren, nevreten. Sam en deluje predvsem mlajši. Ja, drugače je gril, ne? Ej, hvala. Mar moje lase poglej, pa už videla. 32. Ja. Ej, sam on je dejansko najmlajši tle. A se res, mulj, spet po kavo. Sploh še ni šel po kavo. Denis, Jana in Deželak. Radio 1. Dobro jutro.